Živijo. Evo, zdaj sem se dvignil iz tele megle v Ljubljanski kotlini. Jaz sem sicer v tele meglici, ampak tol naprej se vidi, da je cela Ljubljanska kotlina v megli. Dvignil sem se iz tele megle, zato da bom videl sonce in bolj jasno obzorje. Obzorje duha. Obzorje naše dežele. Vi se boste pa dvignili iz megle, ko boste prebrali knjigo. Resnica vas bo osvobodila. Od izredno pronicljivega, znanstveno podkovanega, res je ljubnega avtorja, pisca, meni cenjenega Antona Komata in patra Karla Gržana. Vsi znanstveni dokazi so navedeni noter. Po osnovnošolsko vas avtorja vodita do spoznanja pandemije, dokazane z vsemi viri, metodami, besedili, znanstvenimi študijami, razkrinkanjem vseh zločinskih metod in avtorjev tega zločinskega zasužnjevanja človeških duš in teles v tej pandemični tretji svetovni vojni. Ko boste to knjigo prebrali, teh dveh piscev, Antona Komata, resnica vas bo osvobodila in dramilo patra Karla Gržana, se boste glih tako dvignili iz meglene laži na jasen balkon, kot je tale. Sem namreč na Jamniku. Toplo vam priporočam, da preden obsojate kogarkoli, da si ustvarite svoje mnenje, se izobrazite po znanstvenih metodah, ki morajo imeti vire in so preverljivo dokazljivi. In Anton Komat je znanstvenik, ker preverja vse raziskave, ki morajo biti odprtega tipa, da se da vse raziskave, njihove rezultate preveriti. Vse, kar se pa ne da preveriti, je pa skrito za manipulacijo, zločin nad vlado, holokaust in trenutno depopulacijo. In vam bom sam nekaj povedal iz te knjige, kar se mi zdi zelo pomembno, da isti igralci v tej pandemiji kot Bill Gates, ki je na TEDxu govoril, da bo s cepivi rešil problem prenaseljenosti zemlje, kar je itak navadna laž, in zdaj pravi, da rešuje človeštvo za cepivi. Pa imel je težavo, pravzaprav Angleži imajo problem, težavo imamo Slovenci. Težavo z prenaseljenostjo in da bo to rešil s cepivi. Zdaj bi pa rad pomagal človeštvu za svojimi cepivi, da bo ozdravilo. Vse to boste najdeli noto v teh knjigah in še več, da se vam bojo odprle oči in da končno slovenski rod premaga tretjo svetovno vojno. Naredimo lokalno ekonomijo, blagovno menjavo v vsaki vasi in se odrečemo svetovni tiraniji satanistov, Rothschildov, Rockefellerjev, ki plačujejo svetovno zdravstveno organizacijo Melindo Gates in ostale Soros sataniste.
Tako da vedite, da gre za vašo dušo. Gre za to, da je se treba soočiti z lažjo voditeljev, da boste osvobodili svojega duha in boste bili nesluteno nagrajeni v svoji veličastni prihodnosti raja, ki ga lahko naredimo tlele na zemlji, najprej v Sloveniji, ker je skoncentrirano, osredotočeno, zbrano vse znanje svetovno, ki ga rabimo. In tudi vse duše so tukaj inkarnirane za vzpostavitev raja. Dokler ne boste te knjige prebrali, boste še naprej živeli v megli. Jaz vam pa želim, da živite na soncu. Na sončnih jasah in planjavah. Bog z vami. Pa hvala Antonu Komatu in Karlu Gržanu, mojima ljubima bratoma v duhu.